Bog vas blagoslovi. Moje ime je Uroš Bukovec, sem iz Semiča. Tukaj me pa kolega snema zaradi tega, ker pripravljamo pot v Slovenijo preroku dr. Ovorju, Jezusovemu preroku konca časa. Kakor mi je pred 9 leti sam Jezus Kristus ob molitvi, ko sem ga vprašal, ker govorim o Jezusu, sam osebno me ljudje poznajo, da govorim o Jezusu v skorajšnjemu povratku, kakor mi ga je Bog pokazal skoraj že 30 let, 29, mislim, da natanko, z določenim ljudem, ker itak tega še danes ne razumejo mnogi. Tako sem enkrat v molitvi pred natanko 10 leti vprašal gospoda Jezusa Kristusa, kdo je Elija, kateri mora priti pred njegovim povratkom na zemljo, kakor je pisano v Malahiju 3. Glejte, pošiljam vam preroka Elija, da obrne srca sinov kočetom, preden pride moj veliki in strašni povratek, ali dan, na pamzi, točno ne vem. Torej, v videnju molitvi mi je gospod pokazal črnca za brado, katerega seveda takrat nisem vedel absolutno, kdo to je. Še celo rekel sem, gospod, kaj mi kažeš črnca za brado? Jaz živim v Sloveniji, ne v Afriki. Ampak nekaj mesecev kasneje sem na YouTubu zasledil, kar boste verjetno, bo kolega dal od spodaj, tudi link, kako kliče dež iz nebes na zemljo. Takrat sem spoznal tega črnca z brado, kateri mi ga je gospod pokazal, ko sem ga prosil ob molitvi. Mi pa moramo, kako bomo kasneje pokazali tudi videnju, me je sam prerok dr. Ovor povabil, leta 2010 sem bil potem prvič na njegovem konferenci v Švici, v Ženevi, in takrat me je prerok dr. Ovor povabil, da sem njegov gost v Sloveniji. In sem bil edini 4-krat do danes njegov gost na revival meetingu. To pomeni, že takrat, leta 2010, je bilo v Keniji 1 milijon ljudi, na zadnje leta 2016, ko sem bil na zadnje dol na revival meetingu, je bilo pa 2 milijona ljudi. Kar je za naše razmere praktično nepredstavljivo vso logistiko narediti za 2 milijona ljudi za en takšen miting. No, pokazali bomo stvar, da si boste lahko pogledali njegovo internetno stran Repent and Prepare the Way. Tu so njegovi zadnji posnetki. Bil sem sam osebno prisoten pri tem, ko se je spustil Bog iz nebes v stebro dima, kakor je rekel, bomo videli, to je bilo leta 2012-2013, in ob stebrih in nazadnje bi rače posebej poudaril, zdaj, ko se lahko snemajo, nekaj dni nazaj je prerok dr. Ovor rekel, da mu je Jezus Kristus naročil, pokazal, da naj udari zemljo, da bo suša po celemu svetu. Jaz o tem govorim, ko sem videl v videnju, ko sem bil star 18 let, danes sem star pa 48, to pomeni 30 let je že od tega videnja. Kaj se bo dogajalo pred Jezusovim povratkom in kaka suša prihaja? In da sem videl, te ko me poznajo, sem videl, jaz sem osebno sem videl samo nekaj listkov na drevesu, pa še ti so bili čisto vsi rjavi, trava, vsa požgana, razbito zaradi verjetno neke toče, kakršne piše v Svetem pismu. Prerok dr. Ovor je pa nekaj dni nazaj rekel, da več tudi lista ne bo na drevesu. Ne samo tako, ko sem jaz videl, da sem videl par listkov na drevesu. Ampak hočem poudariti, da ta svetovna suša, ki prihaja, bo prišla pred Jezusom in skorajšnjim povratkom. Bo prišla. In tudi učim nekatere, ki so to sposobni dojemati, kako se pripravljati na te zadeve in kaj nas vse čaka. Nekateri, ki me poznajo, vedo, da sem govoril ne o migrantih, beguncih, ki zdaj prihajajo po nekaj, ne o, jaz govoril o stotinah milijonov migrantov, pa ne migrantov, ampak dejanskih beguncov. Stotinah milijonov.
ali vsaj nekaj 10 milijonov v dveh, treh letih, stotinah milijonov pa apsolutno 10, 15, 20 letih. Taki časi so pred nami. In da se na to pripravljamo, je Jezus že v Svetem pismu povedal, da pošilje preroka, preden pride njegov veliki in strašni povratek. In zato moramo mi svoja srca odpreti za to sporočilo, ki ga on prinaša v Slovenijo. Sporočilo, ki ga prinaša, je kesanje in svetost. Kesanje in svetost. Vsakodnevno. Nič drugega ne pride v poštev. Tudi jaz osebno, kakor prejelo dr. Vur, sem videl Jezusov povratek. Eno od zanimivih, tako na hitro mimo grede zadeve tem, da sem tudi župnikom že marsikaj o tem govoril, da je zanimivo, da sem ga spet samo jaz videl. Ne? Torej, sploh jaz ne verjamem, da bo veliko ljudi videlo Jezusov povratek. To je zaradi tega, ker sem videl, da niso mogli nič, da so bili najnižji predeli stavbi, ko se bo to dogajalo, ta velika suša, pred Jezusovim povratkom. In vse, kar se bo dogajalo, boste že vedeli, da morate iti v najnižje predele stavb, v kletne prostore, ker bo popoln razpad sistema. Ne bi zdaj rad govoril preveč o drugih zadevah tega mojega videnja izpred 30 let Jezusovega povratka, ker bi bilo pol preveč za en ta video. Ne? Ker imamo naš cilj je, da predstavimo proroka dr. Vura in da se srca ljudi odprejo za sporočilo kasanja in svetosti.